vaše najboljše poletje do sedaj. Tukaj najlepši čas v letu, začuti srečo, ko prepušča se poletju. Pam, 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 pam. Evo, dost. Drage moje lepotice, živa, kako ste? Dobrodošli na kanalu Evina lepotilnica, oziroma zdaj v Evini frizerarnici, recimo. Rihtam se, v primer grem. Ja, danes se odpre, sicer neuradno, odpre se jutr, se pravi v četrtek. Zdaj, ko vi to gledate, je že četrtek ali petek, tako da je uradno že odprt. Danes pa evo sreda. Ura je 18:04 minute in najkasneje čez 10 minut moramo doma, ker so nam danes omogočili privatno nakupovanje v Primarku, tako da se res veselim, pa ne smemo zamuditi, tako da moram tole zelo na hiter povedati. Najprej, preden gremo na Primark, en res iz srca in velik hvala za takšen odziv na nov video Najlepši čas v letu. Hvala za takšen odziv seveda na videospot, na novo pesem in na majčke. Res hvala tistim, ki ste majčke že naročili, hvala tistim, ki še boste. Res je, da to stvar nisem pripravljala toliko časa, oziroma mesec pa pol vse je velik. Je pa res, da sem v tem času to zadevo pripravljala zelo intenzivno, praktično od 1. maja vsak dan. Treba je bilo posneti zadeve, treba je iti v studio, treba je bilo posneti videospot, pa logotip oblikovati, tako da tukaj je bilo res enega dela. In da ste na koncu z rezultatom zadovoljne, mi je pogrel srce in res hvala, ker poanta seveda vsega je bila nove majčke, vse tiste pa, ki pač si majčke zaradi takšnih ali drugačnih razlogov ne morete prvoščice, pa želela, da je še nekaj več, ne? In glede na to, da imam pač možnost snemati, da kao nekaj posluha imam, sem rekla, pa dajmo spet eno pesem tako poletno in hvala, da se vam dopade. Vse tiste, ki me sprašujete, kako naročiti majčko, bom pustila povezavo do naročila v opisu, poklikaš, naročiš, res je enostaven, tako da jaz potem tebe kontaktiram in to je to. Tako da gremo v Primark, nočem zamuditi, ne želim zamuditi, tako da se vidimo pred Cityparkom. Evo, mi čakamo, da se Primark odpre. A že ko mi čakamo? To zdaj ponavljamo že drugič, da bo izpadal ful pristop. You go and can't, without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You was being bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. You begging me to come out with you. I don't know, I'm fine without you. You begging me to come out with you. Evo moji prvi trenutki v Primark trgovini. Zaenkrat lahko rečem, da je ogromna in ful lepa. Sem že opazila cel kup enih stvari, ki se mi ful dopadejo. Evo recimo tale cekarček. I don't know, I'm fine without you. Evo tole vrečo sem že čisto nafilala, tako da je zmanjkalo prostora in sem pršla po sem zagotovo še pridem kakšen drug dan, ker samo za to rabim kakšne 2-3 ure. Glih pravim, da je premalo časa. Sem pri make-upu. Tale paletka mi recimo zgleda ful huda. Pa tale lip gloss, pakiranje, amazing. Evo, trenutna situacija. Tale vreča čisto polna, tale se počasi polne. Smešana kura sem, levo, desno, ne vem več, kam bi šla. Res lepe stvari moram pohvaliti, zaenkrat če vse tako lepo zložen. Tako da gremo naprej. Zdaj le šopingiram sigurno že kakšno uro pa pol in odkrijem stopnice in še eno nadstropje, tako da nič. Pejmo pogledati še gor. Ok, na vrhu smo, da vidimo, kaj imajo tukaj. Aha, tukaj je pa vse za dom. Dobro, tukaj so polštrčki, blazine, obešalniki. Ni da ni. Wow. Drage mamice, tukaj zgori, torej v prvem nadstropju najdete stvari za vaše malčke in otročke. Tam ne vidim en ful lep nahrbtnik. Gremo pogledati bleščice. Glej to. Wow. Ura bo 9, kar pomeni, da moram počasi ven iz trgovine, je bila kar še, ker tole je zame premalo. Tale del s kozmetiko sem ful malo pregledala, ampak še pridemo. Tako da grem zdaj, evo, na blagajno. Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad one. You always being bad. In evo mene doma nazaj iz
zdaj le, da ti jaz točno povem, točno 23, evo. V bistvu nisem noč utrujena, polna energije sem še in sem rekla, da bom to izkoristila, da ti bom kar zdaj pokazala, kaj vse sem kupila, ker pač se jutri ne bom rabila še enkrat ličati in snemati. Tako da, nabavila sem kar nekaj stvari. Mislim, da je bil to kar nekak moj največji primark nakup, ker stvari je bilo res ogromno lepih, tako da sem si dala kar duška. Je pa edina stvar, da je tukaj noter zdaj toliko vroče, da res, mislim, ka srednja je hujše vroče. Ker imam dve močni luči, pa že tako zunaj orang se gret, tako da, ja, vročina me zelo ubija. Ampak bom zmogla, se bom potrudila za vas, ker, ja, kot rečeno, primark je odprt, pa da dobiš tudi za sebe kakšen navdih. Drugač pa eno stvar, ne, kar sem opazila, večkrat sem že govorila, da se mi ne zdi primark več toliko pocen, kaj je bil. Recimo zdaj tukaj, jaz ne moram reči, da je primark pocen. Recimo krila, ki so bila meni všeč, so bila vsa tam 17 evrov. Ok, res je, da je mogoče še vedno pocen nakit, se pravi razni prstančki, verižice, kar pa se tiče oblačil, pa bi jaz rekla, da je kar že konkurenčen tam Zara, Bershka in tako naprej. Tako da ja, tok. Evo, bom jemala to, kar imam pač na vrhu, na ključno in ti pokazala, kaj vse je šlo z mano domov. Prvo stvar imam moško stvar, kupila sem za Raleta ene kavbojke, navadne džins, tako da to mislim, da vas niti ne zanima, tako da bom kar vrgla kele na stran. Gremo mi na te naše ženske stvari. Zdaj pa zares. Vzela sem tole kikalico, taka umazano roza barva je, ful mi je všeč, v bistvu ima tak bil potisk raznih teh lističev, čist taka pomladna, poletna, zelo tudi lahka. Jaz sem jo vzela v številki 34 in evo, o tem sem vam govorila, cena je 17 evrov, kar za tako krilo pač res ni pocen, no, pa tudi material je tak. Ne bi rekla, da je neki noro kvaliteten. Potem evo, naslednja stvar, tale taka srajčka, bluzica, ful so mi všeč 4 rokavi, ker so taki na zvončka. Material zelo tak lahek, prijeten, tako da mislim, da na kakšne bele hlače, kavbojke bo izpadla res fajn. Številka 34 stane pa 11 evrov. Ok, za bluzico 11 evrov mislim, da je kar lepa cena. Potem naslednja zadeva je oblekica. Evo, v bistvu ta je taka zelo dolga, kot ste videli, sem se letos navdušila nad temi dolgimi oblekami. Take v tej barvi še nimam, tako da sem jo res ful vesela. 34 spet številka, 17 evrov. Zadnjič sem kupila dve v Zari, pa sta bile 25 evrov 95, se pravi, tukaj mogoče že je nek popust, če lahko temu tako rečem, pa ena mušica zdaj leta, ki se je zdaj najdla. Če kaj ne maram, ne, polet, komarji in mušice. Tako da ja, recimo, pa pejc stran. Tako da ja, recimo, da je cena tam kar v redu, lahek material, spet ne neki ful kvaliteten. V bistvu ima take rožice po sebi, pa teli gumbki naredijo neko to piko na i tejle oblekci. Tako da, naslednja stvar je. Kaj sem opazila, da mi tukaj tale las prečudovito stoji, tako da sem šla po špangico, da si tole spnem. Kupila sem si, troje kopalke, to pa je sreča. Že v tistem videu, ko smo nakupovali za poletje, sem dobila ene in sem bila tako pač čist paf, da tok na isi dobiš kopalke, ker vemo, da zna biti problem, a ne zdaj pa 3 nove. In to v takih barvah, ok, ne da glih še nimam, ampak recimo zelene, mislim, da, dobro, imam olivne, ampak v taki barvi ne. Se pravi, gre za take klasične bikinke, so tudi malenkost podložene, kar je meni všeč, ne, da staj malo prsi lep stojijo. Jaz sem jih vzela v številki 36, pa še 36 mi je tako, ok, cool, ampak ne vem, a sem se zredila ali pa so mehne številke. Pa sem vzela, evo, te so mi res zelo pri srcu, kačji vzorc, že vse od recimo pomladi sem nora na ta kačji vzorc in te sem tako rekla, ok, te mi zihar vzela. Pa še evo ene ta tretje, te so pa take recimo za Instagram, roza enodelne kopalke, ful so mi hude, tako žive, udarne, tako da to bojo bolj moja za kakšno slikco, kako se res za plažo. Uhančki, ful lepi v zlati barvi, 4 evre. Potem vzela sem, letos so ful popularne, da malo še sprot povem, kar vem. Letos so ful popularne takele špangice, se pravi velika špangica z biserčki. Meni je ta trend ful všeč, tako da evo, zdaj sem jih dobila v Primarku za 3 evre 2, kar je ni poceni, drago. Recimo, če je neki trendno, da ok. Tako da, evo, takole zgleda, tega sem ful vesela, ker mi je noro cute. Pa potem sem vzela še te dve špangici, tudi 3 evre, vidim tukaj, tudi spredje cena, tudi za en tak dodatek, ko bo imela neko tako
frizuro. Potem imam tukaj eno tako res lepo krilce, to mi je po moje kar eno izmed ljubših, v bistvu v taki pudrasti bež barvi, z belimi pikami, tako zelo dolgo, elegantno, tega se res veselim nositi, tudi čistko po mojem okusu je. Tudi 17 € na belo majčko, tisto, kar sem imela tudi zjutraj oziroma popoldne oblečeno, je izpadel res dober, tako da ta je res huda. Potem sem vzela evo 2 pasa, v bistvu pas sem vzela, ker pač vedno prav pride, v kompletu sta bila 2, v številki M za 3 €, kar se mi zdi lepa cena za pas. Pa tudi tako, saj na prvi otip delujeta kvalitetna, bomo videli, kako se bosta obnesla, ko bom šla pač večkrat z temle, čez lukanco, ampak pas vedno prav pride, tako da jaz sem vesela dveh novih. Potem naslednja stvar je tale lepa majčka v beli barvi, cena je bila 9 €, v redu cena. V bistvu zelo taka lahkotna, pa tistih oranžnih hlač, ker se je ta majčka tako dobro kombinirala, ni bilo 36 številka je bila, ampak so mi bile na žalost prevelike, 34 pa ne, tako da sem ful žalostna. Dosti številk ni bilo, tako ene 3 stvari, ko so mi bilo všeč, 34 številka več ni bilo, tako da res hiter grejo stvari. Potem so tukaj moja očala, a sem vam že kdaj pokazala, da jaz nosim očala dioptrijska. Evo, glede na to, da jih imam zdaj še iz avta. Takole, koliko boljš vidim, zdaj lahko preverim, če sem ostra ali ne, sem ostra. Tako da ja, Eva ima očala, pa se mi zdi, da se mi dioptrija slabša, ker se mi včasih megli pred očmi. Pa imam pa še 2 oziroma 3 luštne zadeve. Prstančki. Potem pa sem vzela še 2 verižici. Meni je že od nekdaj ful všeč, da je tukaj tako več verižic, ampak tako, da so ujemajoče. In zdaj sem dobila, evo, 2krat po, koliko pa jih je sploh gor. Po 3. Ok, pa greva še na tole vrečkico. Tukaj pa sta 2 stvari. Jaz skoraj za vsako stvar zdaj rečem, da sta mi najljubše, ampak ta shopping je bil res hud. Res sem uživala in res dobila veliko stvari tako za mojo dušo, kar mi je res všeč in mogoče tudi kar že dolg časa iščem. In kar že dolg časa iščem je tale torbica, itak niško brez torbic. In tale, drage moje, je nekaj posebenega. Poglejte to. Te torbice so zelo popularne že od lani, se pravi ta lesena zadeva. Sicer to je tako bolj styling torbica, to ni neki, da bi noter nametel vložke, tampone in tako naprej. Za slikco bo itak vrhunsko izpadel, pa tako za kakšen sprehod po mestu, sladoled. Res mi je ljuba, huda in nad to stvar tako, ko sem zagledala, jo sem rekla, ok, ti gre z mano. Pa potem imam še eno torbico, ta pa je tudi huda. Evo, ta je pa takole za čez ramo, tudi v tej lesen material, tudi ta mislim, da je bila 22 €, tako da na tem sem res navdušena in s tem, če pogledam, smo prišli tudi do konca tega hola. Evo, to je to, vrečki sva sprazali, zdaj pa mi spodaj v komentar zapiš, kater kos ti je bil najbolj všeč, katerega boš mogoče tudi ti kupila, oziroma če boš obiskala Primark nasploh, če se kaj vidimo. Jaz sem se zdaj le spomnila, da sem pozabila vzeti tiste rozane tikače, ker sem vzela 37 številko, niti ne vem zakaj, ker pa me snogo pač 36 in ugotovila, ko sem jih probala, da so mi pač valjda prevelike, jih dala tam v garderobi nazaj in pozabila iti po nove, tako da se bom sigurno v Primark še vrnila, tako da če boš kaj tam se zagotovo vidimo. Neti namigra tudi zdaj, da pripravljam eno presenečenje. Nič ne povem kdaj, ampak se splača naročiti na moj kanal in mi sledi tudi na Instagramu pod imenom Evina Lepotilnica, da bo seveda obveščena, ko ta zadeva v povezavi s Primarkom pride. Huda bo, obljubam, tako da ostan nekje blizu. Drage moje lepotice, tiste, ki ste bolj nekako navdušenke online nakupovanja, dajte še enkrat spomnim, da bom link za naročilo poletne lepotice pustila spodaj, tako da se izogneš vsej gužvi, gneči, ti pošljam jaz majčko po pošti, vse ostale pa se vidimo v Primarku. Hvala za podporo in lahko noč, lepotice.